Obdelujemo več kot 13 tisoč hektarjev zemljišč v Srbiji. Vlagamo v sisteme za namakanje in digitalizacijo kmetijske proizvodnje. Avtopilotni traktori, kartiranje zemljišča, variabilna setev in gnojenje nam omogočajo pridelavo več kot 250 tisoč ton pridelkov na leto in najboljše rezultate v kmetijstvu. Za zemljo, ki rodi več. Pozdravljamo prihodnost. 40 let MK Group. Najboljše šele prihaja.